Lepo pozdravljeni. Verjetno ga ni Novomeščana, ki ob vožnji ali sprehodu mimo steklene stavbe na Novem trgu, kjer je nekdaj domovala upravna enota, ne pomisli na to, da bi morali s to propadajočo stavbo vendarle nekaj ukreniti. Močno namreč kazi podobo mesta. Območje ureja ureditveni načrt iz leta 2006, ki na tem mestu omogoča nadomestno gradnjo poslovno-stanovanske stavbe, do najustreznejše rešitve pa ne bi prišli z javnim natečajem. Lastnik nepremičnine Hypo Leasing želi na tem mestu nekaj narediti, se ga objekt obremenjuje, je na zadnji seji občinskega sveta poudarila vodja urada za prostor na mestni občini Mojca Tavčar. Rupert Gole, ki zastopa naložbenika, pa je predstavil pripravo programsko-projektne naloge. V času, ko je ta prejšnji odlok bil sprejet in v času, ko je prejšnje podjetje to nepremičnino odkupilo, so veljali popolnoma drugačni ekonomski pogoji na trgu nepremičnin. Zato sem v tem procesu skupaj s svojimi sodelavci izoblikoval predlog drugačne pozidave, in sicer vzdolžne zasnove objekta ob Sajdlovi cesti, podzemnega parkiranja v dveh etažah, ki pravzaprav omogoča nad zemljo nekje med 8 in 9 tisoč bruto kvadratnimi metri površin. Namembnost načrtovane stavbe izhaja iz tržne analize, pravi Gole. Je poslovno-gostinski del, se pravi strogo poslovni del, stanovanski in en del tako imenovanih poslovnih apartmajev in parkiranje pod zemljo v dveh etažah, kot sem že dejal. Skozi analizo se je ta zasnova izkazala za ekonomsko upravičeno, poudarja arhitekt. Je pa potrebno za samo izvedbo izvesti menjavo zemljišča med mestno občino in investitorjem v enakih deležih, se pravi približno 820 kvadratnih metrov zemljišča bi bilo potrebno zamenjati. Svetniki so imeli na temo ureditve območja kar nekaj vprašanj in pripomb. Naj se gre investitorju nasproti, da ne bi od njega zahteval nazadnje, da bo še krivišče novo naredil, da bo nekaj neko okoz do loke in tako naprej. Veseli bomo, da bo podaril pa nekaj dobrega zgrada. To je moje mišljenje. Pa hvala, dajte. Sedaj potrebujemo rešitev, ki bo, izboljšala ta prihod v mesto, ki bo odstranila in želim investitorju, da bi imel srečno roko z izvedbo projekta in tudi z njegovo ekonomsko izkoriščenost. Novo mesto v svojem središču pravzaprav nima parkovnih površin, je izpostavil Slavko Gegič, zato ga je zanimalo. Ali nam ta projekt, kot so si ga zamislili, ohranja nekaj zelenih površin na tem področju? To je eno vprašanje, s tega bi vas želel opozoriti. Drugo vprašanje je utesnjenost kulturnega centra, ki potrebuje ustrezno okoliško infrastrukturo, predvsem boljši dostop. S projektom oziroma novo ureditvijo območja Novi trg 6 prav tako ne bi smeli negativno vplivati na kulturni center, je poudaril Gegič. Načrte s propadajočim objektom je pohvalila tudi svetnica Neška Ivanetič. Predvsem iz razloga, ker je zelo nevaren za pešce oziroma za ljudi, ki se približujejo sama zgradba kot taka, in moramo biti veseli, da se do te nekaj takega kaj hudega naredilo. Naložbenik namerava razpisati arhitekturni natečaj in z mestno občino poiskati najboljšo rešitev. Letos mineva 30 let, odkar so v Višnji gori prišli do enote Polže, ki deluje v okviru vrtca Ivančna Gorica. Po 30 letih se veselijo še prizidka, ki bo omogočil, da bo imela večina višnjanskih otrok predšolsko varstvo v domačem kraju. V vrtcu so imeli do sedaj oddelka za otroke drugega, z izgradnjo prizidka pa so dobili še oddelka za otroke prvega starostnega obdobja. S prizidkom seveda pridobimo bistveno več prostora, bistveno izboljšavo pogojev, odpiramo dejansko tudi dodatna delovna mesta, s tem delavcem zagotavljamo dobre, zelo dobre pogoje za delo in kar je seveda tudi zelo pomembno, zmanjšujemo čakalno vrsto čakajočih otrok za vstop v vrtec. Naložba je med drugim prinesla tudi večnamenski prostor in zunanjo ureditev z novimi igrali. V tem vrtcu bo skupno 81 otrok in 9 strokovnih delavcev, pa seveda 2 tehnični delavki, ki pa sodita zraven, glede na to, da je tukaj samostojna kuhinja, ki pa tako, kot je bilo že povedano, bo potrebna tudi obnova in potem bo vrtec praktično popoln.
Prizidek je sicer lesene montažne konstrukcije, postavilo ga je podjetje Jelovica hiše iz Predvora. Gre za prvo leseno javno stavbo v ivanški občini. Ta objekt je res lep, tak kot si ga Višnja Gora zasluži. Predvsem pa je energetsko varčen in nudi dovolj prostora, da bomo lahko vse sprejeli, vse otroke iz Višnje Gore v vrtec v domačem kraju. Naložba, ki so jo izpeljali v 4 mesecih, je stala 650 000 evrov. Ves denar pa je šel iz občinske blagajne. Ja, če sem čisto iskren, smo v začetku pričakovali manjšo investicijo, vendar se je pokazalo, da je dobro investirati malo več in da rešimo problem na daljši rok. Namreč jeseni bomo v teh prostorih odprli vsaj še en nov oddelek vrtca, če pa bo vse tako, kot načrtujemo, pa pravzaprav 2. In to pomeni, da smo rešili prostorsko stisko za otroke, višenske otroke, ki bi želeli hoditi v vrtec za daljši čas. Novo pridobitev v kraju so poleg zaposlenih pozdravili tudi starši malčkov. Še posebej jih veseli? Bližina neposredna, ker smo 10 metrov stran od vrtca doma in zdaj smo se po Ivančno Gorico vozili. Ja, pa biti zelo v redu. Pa vse skupaj, v bistvu in prostori, pa tudi igrače, tako da vse. Z izgradnjo prizidka pa naložb v enoto Polžek še ni konec. Tako nameravajo na občini še letos prenoviti tudi stari del vrtca. Ja, za obnovo starega dela vrtca smo pridobili sredstva iz razpisa za energetsko sanacijo javnih objektov in imamo, mislim, da odobrenih 70 000 evrov. S tem in z našim delom bomo lahko to investicijo končali. Tudi v Zagradcu naj bi prišli do nekaj oddelkov vrtca, ko bodo zgradili novo šolo. Potem pričakujejo, da ne bodo imeli več težav z vpisom v vrtce, se bodo pa soočali z večjo prostorsko stisko v osnovnih šolah. V novomeškem vrtcu Ciciban se otroci, ki so zadnje leto pred vstopom v šolo, na igriv in njim zanimiv način učijo angleščine. Gre za brezplačni tečaj tega tujega jezika, ki ga izvajajo že skoraj 2 meseca. Tako malčki z učiteljico, zmotili smo jih v enoti Labod, začenjajo učno uro angleščine. Nad učenjem tujega jezika so navdušeni. Apple. Dušan. Red apple. Red. Yes, good. Okay. Lemon. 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 Yes. Go back. Jaz se zelo rada učim angleško. Če bom šel v Anglijo, bom lahko govoril angleško. Delavnice angleščine so zelo zabavne, se lahko vsi učimo. Staršem ni potrebno plačati, če nočejo. Lahko pa, če želijo. Otroci se že zgodaj zavedajo, zakaj je pomembno znanje tujih jezikov. Ko bom velik, bom potoval po svetu. Malčki v vseh enotah in oddelkih tako enkrat tedensko ponavljajo prve angleške besede in prepevajo pesmice. To možnost bodo imeli do konca šolskega leta. V vrtcu Ciciban so brezplačni tečaj angleščine za vseh 159 otrok zagotovili s pomočjo novo ustanovljene fundacije. Zato še vedno vabimo vse, ki so dobro misleči, prijazni, ki imajo radi otroke, da postanejo podporniki naše fundacije, da si ogledajo našo spletno stran, kjer bodo dobili tudi vse informacije, kako postati podporni član kot fizična ali kot pravna oseba. Fundacijo lahko vsakdo podpre na več načinov.
Prvi je ta, da starši ali kdorkoli drug, novomeščan ali kdorkoli, odkodorkoli izpolni pristopno izjavo, ki jo dobi na naši spletni strani, potem počaka, da mu odgovorimo, dobi položnico in potem s to položnico pač da svoj prostovoljni prispevek. Za fizične osebe je to 20 evrov, za pravne osebe pa najmanj 100 evrov. Kot poudarja ravnateljica, želijo skozi fundacijo vsem otrokom v vrtcu zagotoviti enake možnosti. Ne glede na socialno stanje njihove družine, omogočimo ta brezplačni tečaj tujega jezika, v tem našem primeru angleškega jezika. Računajo pa, da bodo starši, ki to zmorejo, fundacijo finančno podprli. Na dobrodelno dušo morebitnih donatorjev trkajo tudi otroci, se bodo skušali zbrati sredstva tudi za gibalne dejavnosti mlajših malčkov. Že zdaj pa vsi otroci v enoti Labod dnevno sodelujejo pri ustvarjanju programa Radia Vrtec. Gre za poseben projekt v slovenskem merilu, ki ga ohranjajo že 17 let. Jaz ga vodim približno 5 let vse skupaj. V bistvu so v projektu otroci sami, napovedovalci, novinarji, pevci, povejo naprimer jedilnik, potem zapojo kakšno pesmico, povejo uganko, šalo. Starejši otroci se tako preizkusijo v vlogi voditelja, mlajši pa v vlogi gostov v oddaji. Tudi malce bolj zadržani otroci se pri tem sprostijo, dodaja Ohanova. Zato so prepričani, da bodo radio obdržali. Najlepša hvala Tatjani in otrokom iz skupine Ježi. To je bilo za danes tudi vse. To je bilo za danes tudi vse. Znova se slišimo jutri. Znova se slišimo jutri. Z vami smo bili. Otroci skupine Polži. Jaka. Matija. Matič. Lenard. Anja. Pa še sporočilo malih radijcev. Radijce, imejte, veliko se smejte! Na več občinskih sejah so razpravljali o za občane pomembnih zadevah. Trem sejam pa je bila skupna ena točka, to je rebalans proračuna. V Mirni Peči predvidevajo, da bi se letos v njihovo blagajno steklo dobrih 4,6 milijonov evrov prihodkov, še za 130 tisočakov več pa pričakujejo odhodkov. Rebalans je bil sicer potreben predvsem zaradi prenosa projektov iz preteklega v letošnje leto. S spremembami pa so prvotni proračun povečali za slabih 7% na prihodkovni in za dobrih 11% na odhodkovni strani. V Trebnjem načrtujejo 12,7 milijona evrov prihodkov, še za 1,4 milijona evrov več pa odhodkov. Predvideno je tudi zadolževanje za skoraj milijon evrov in sicer za nekatere projekte, pri katerih računajo tudi na evropski denar. Med njimi sta tudi izgradnja vodovodnega sistema Zabrnje Praprotnica in zamenjava cevovoda na vodovodu Trebnje. V Dolenjskih Toplicah načrtujejo 4,3 milijona evrov prihodkov, še za okoli 380 tisočakov več pa pričakujejo odhodkov. Rebalans je bil sicer potreben predvsem zaradi premika suhokranskega vodovoda v naslednje leto, saj se je schema financiranja povsem spremenila. Kot pravi župan Jože Muhič, je proračun varčevalno naravnan, a še vedno dovolj ambiciozen, saj okoli 1,7 milijona evrov namenjajo za projekte. Članice Društva kmečkih žena Suha krajina Žužemberk so se tudi letos potrudile in pripravile zanimivo razstavo suhokranskih dobrot, ki je v dvorano lovske družine Žužemberk znova pritegnila veliko obiskovalcev. Letošnja razstava je bila nekoliko slovesno obarvana, saj je razstava postala polnoletna. Suhokranskim kmečkim ženam je skupaj v sodelovanju s tankašnjimi vinogradniki, čebelarji in kmetijsko-gozdarskim zavodom Novo mesto že 18-tič uspelo pripraviti razstavo, ki je bila tudi tokrat prava paša za oči. Gospodinje so napekle velike stvari, raznovrstnih, imele smo tudi kuharski tečaj. Veliko je poudarka na vegetarijanski prehrani, tako da smo se letos odločili vegetarijanski meni. Z razstavo želijo ohranjati bogato kulturno dediščino in prikazati, kako pestro je naše podeželje, še dodaja nova predsednica suhokranskih kmečkih žena. V svojem govoru ni pozabila omeniti, kakšen neizbrisen pečat je s svojim delom in zagnanostjo pustila njena predhodnica Slavka Legan. Tudi po njeni zaslugi je razstava že davno prerasla svoje okvire in kljub težkim časom upihnila 18. svečko. 18 let je nekako zrelostni izpit
in če je 18 let ta razstava delovala, prav gotovo je moralo biti toliko lepega, toliko zagnanosti in seveda toliko poguma, da je doživela 18. rojstni dan in mislim, da glede na samo članstvo, glede na seveda tudi zagnanost v članstvu in pomoč tudi drugih društvenih organizacij, prav gotovo pripomora, da bo ta razstava tudi v bodoče še bila in seveda krasila na kulturni dan v občini Žužemberk ta prostor, kjer se ponavadi to dogaja. Slavnostni govorec ob odprtju razstave je bil direktor Novomeškega kmetijsko-gozdarskega zavoda Jože Simončič, ki je poudaril pomembnost prirejanja tovrstnih razstav tako za suho krajino kot za dolensko. Gre predvsem za izkaz sposobnosti in potencijala, ki ga podeželje ima, tako v pridelovalnem kot predelovalnem smislu. Zelo pomemben pa je tudi vidik srečevanja torej pridelovalca, izdelovalca, izdelkov in pa potrošnika. Torej gre za krepitev slogana, ki ga imamo, uživajmo domače in prav gotovo je neposreden stik osnova za to, da se še v večji meri uveljavi doma pridelana hrana. Tudi letos so se članice društva na razstavo temeljito pripravljale, med drugim so se udeležile kuharskega tečaja na osnovni šoli Žužemberk, kjer so izvedele marsikatero zanimivost. Kakšen je torej recept za pripravo takšnih dobrot? Ne vem, skrivni recept, nič kaj posebenega. No. Mislim, važno, da je delaš je to z veseljem, dobro volo, pa takrat, ki delam, rabim glih mir, da sem čisto sama, da mi katero nič ne nagaja. Ne. Takrat rabim mir, da se zberem pa da naredim. Ne. Čeprav so imele razstavljavke zaradi spada električne energije nekaj nevšečnosti pri pripravi, so se vseeno potrudile in prinesle na ogled številne dobrote. Jaz sem prinesla pletenica, to je glavna, ki se peče za godove, za porodnice, ki je vsake otroka rodila, je vsaka dobila tudi štruca polej za darilo, ki je prišla iz bolnice, da je imela za tiste in za dobri kruh za jest. Potem je tu isle velikonočni kolač kot krona pomeni tam zraven. Tu je kot sončnica, neki keksu, potica orehova. Razstavljam poprtnik, to je božični kruh, stički, svatovski šarkelj, ki je včas mogel biti na vsaki ohceti, ker Turče nisem poznali takrat. Razstavljam božično drevo, pa krofe pustne, ki bo vsak čas prišlo na površje. Tridnevna razstava je bila tako lep uvod v državno razstavo pletenic, ki je bila teden dni pozneje v Prečni. Slovensko podeželje v sebi torej res skriva bogato zakladnico kulinarične pestrosti. To dokazuje kar 108 pletenic, največ doslej, ki so jih prinesli na letošnje ocenjevanje v Prečno. Izvirnost, dobra volja in ustrajnost so tiste vrline, ki odlikujejo gospodinje in gospodince. Komisija je imela težko delo, a na koncu je najvišjo oceno dodelila Karlinci Golob iz Tržišča. Skrivnega recepta mislim, da ga ni. Samo tlele je potrebno veliko potrpljenja, pa misli na to, da človek to, kar dela, da dela z ljubeznijo. Jaz porabim 4 ure, kdo lahko manj, ampak glejte, moje delo gre počas, ampak resnično popravi poti. Zmagovalka letošnjega ocenjevanja ima za sabo dolgoletne izkušnje. Doslej je namreč spekla že več kot 250 pletenic, med njimi največ pletenih src. Pečem predvsem za abrahame, za poroke, za zlate poroke, za krste, za rojstvo otroka. Se pečejo pletenice tudi med letom. Vaja dela mojstra in mojstri delajo vaje. In mislim, da smo na dobri poti, da so lahko, da je tudi tu ena spodbuda. Pletenica za mnoge predstavlja najbolj žlahten kruh, a njena peka ni zgolj domena predstavnic nežnejšega spola. Vsako leto sem jaz zdaj tle, pa so zmeraj ženske dražo, da mi sem enkrat naredil. In sem se zdaj prejšnji teden odločil, sem 3-4 za probo, vsak večer naredil, pa sem rekel 4-5 gremo pa sem na to razstavo. In malo je ratelo, malo se je ponesrečilo, ampak priznanje je. Sam sem, od prvo rundo mi je žena, sem kuk soli, pa tega, pa sem pa se sam. Številne babice prenašajo svoje znanje na mlajše rodove, ki se že ponašajo s svojimi izdelki in priznanji.
Ja, pred 3 leti je prvič zmagala babica in takrat sem rekla, da bom tudi jaz začela, no, probavati. Pa je ratalo. Jaz sem zaenkrat izbiram lažje, ker sem še veliko ne začetnica, tako da že 3. leto zapored sem rožico naredila. Za naslednje leto pa razmišljam o čem drugim. Ja, mislim, da res delamo prav, ker tudi vsako leto je tudi kar veliko takih, ki mlajših sodelujočih, ki pletejo, ki dobijo tudi že lepa priznanja. To vrstne razstave so dragocene zaradi ohranjanja in negovanja tradicije podeželja. Zelo pomembno je, da so kmečke ženske, pa tudi druge ženske na podeželju aktivne, da se vključujejo v razne dejavnosti in s tem tudi dajajo poseben utrip podeželju in posebno vrednost življenja na podeželju. Razstava, kot je v Prečni, prispeva tudi k krepitvi zaupanja med ponudnikom in potrošnikom. Vsak proces pridelave hrane pa se začne na njivi. In tukaj opažamo, da je prav z žiti samooskrba nizka, gre pa veliko na račun nizkih odkupnih cen. Se pravi, kruh v prodajalnah ni po ceni, naš očitek veletrgovcem pa je sledeč, da so marže veletrgovcev previsoke, glede na vse udeležence v prodajni verigi in pa plačilni roki so odločno predolgi. Na dogodku, ocenjevanje in razstavo so družno pripravili Zveza kmetic Slovenije, Društvo kmečkih žena Novo mesto, Turistično društvo Straža in Novomeški kmetijsko-gozdarski zavod, vedno odmeva tudi slovenska pesem. Za konec pa še k športu. Vražje Slovenke, kot radi imenujemo uspešne slovenske športnice, prihajajo tudi z Dolenjske. Maja Vtič in Eva Logar iz Smučarskega društva Zabrdje sta v Sočiju doživeli olimpijski krst, v Zabrdju pa so dekleta, ki so zastopale naše barve v smučarskih skokih, veličastno sprejeli. Tako so v dolenjski zibelki smučarskih skokov številni športni navdušenci pozdravili Majo Vtič, Evo Logar in Špelo Rogal, manjkala je le četrta olimpika Katja Požun. Dekleta so našo državo zastopale na sploh prvih ženskih smučarskih skokih na olimpijskih igrah. Pozna se to, da pač bile smo dalj časa na tem prizorišču, več stvari se dogaja, pač več stvari si lahko pogledaš, tudi druge športike lahko spremljaš, navijaš za njih, vsi smo pač bili na kupu na enem mestu. Zdaj sama tekma pa se meni ni tako zelo razlikvala kot svetovni pokal. Moram reči, da sem bila zelo mirna, zelo sem tudi uživala pač v samih skokih, tako da ne bilo fajn. Sem vesela, da smo bile prve, ki smo predstavljali našo državo na olimpijskih igrah. Je nekaj posebnega skakati za Slovenijo in jo zastopati s ponosom. Lahko vidiš, da te toliko ljudi podpira in da so veseli ne glede na rezultat. Na tekmi je najbolje šlo Vtičevi, ki se je zavihtela na 6. mesto. V posamezni seriji je dosegla 2. oziroma 3. daljavo, medaljo pa si je odnesle nizke točke sodnikov. Sodniki majčken vejo se ustvarjajo mnenje o določenih skakavcih, skakavkah in že vnaprej majhen kalkulirajo. Ampak to, kar se je pa tukaj naredil pri prvem skoku, to je pa kar malo kapla čez rob. V igri je bila medalja, mogoče še kaj več kot samo 3. mest. Bodo pa lahko dekleta po medaljah posegala na naslednjih tekmah, saj sezone še ni konec. Potem pa se prvega pa drugega imamo v Brašovu v Romuniji svetovni pokal, potem se svetovni pokal seli v Oslo, kjer imamo tekmovanje na večji skakalnici. Potem je pa še pred svetovnim prvenstvom je tekmovanje še na Švedskem v Falunu. Iz Faluna pa se potlej vrnemo domov v Planico, kjer je finale potem tudi na stari Blotkovi velikanki. Sprejema v Zabrdju, ki sta ga pripravila tankašnje smučarsko društvo in občina Mirna, so se udeležili mladi in stari, ki so želeli odblizu videti naše olimpike. Moram reči, da sem zelo presenečena, no, se je zbrala kar lepa množica ljudi.
Sploh lepo je videti, da pač toliko ljudi spremlja ženske skoke. V bistvu res nisem pričakvala toliko pozitivnih odzivov, no, pred tekmo in pa tudi po sami tekmi, tako da sem bila res zelo pozitivno presenečena. Ja, moram priznati, da najprej, ko sem slišala, sem rekla, joj, no, pa jaz sem res razočarana s temi olimpijskimi igrami. Ampak moram priznati, da sem bila zelo presenečena, pozitivno, koliko ljudi se je zbral, koliko ljudi nas res podpira za televizijskimi ekrani, čeprav nas res veliko ljudi tudi kontaktira, pa se pogovarjamo z njimi, pa vse. Tako da ja, dajo ti neko dodatno motivacijo in željo pač po še boljših rezultatih. Maja in Eva sta svoje prve smučarske korake začeli v smučarskem društvu Zabrdje. Najbolj vidne članice so Maja in Eva, potem pa je nekaj mladih. Ne? Imamo tudi v kategoriji do 12 let, v kategoriji do 10 let, potem je pa dosti začetnikov. Ne? Začetniki se učijo prvi skoko doma in sicer na 8-metrski skakalnici pri Mirenski osnovni šoli, ostali se vozijo na treninge predvsem v Ljubljano. So pa nekoč v Zabrdju prirejali večje skakalne prireditve, ki so zamrle, ko je tankašnji skakalnici načel zob časa. Željo pa imamo, da zgradimo nove objekte, seveda je to vse pogojeno z denarjem in predvsem pa iz prostorskim planom, ki ga občina Mirna zdaj pripravlja in upam, da ga bomo kmalo sprejeli. Ne? Če želimo smučarske skoke zadržati na Mirni, potem zanesljivo ta skakalnica, ki je pred osnovno šolo, je absolutno premajhna in seveda potrebno bo zgraditi smučarsko skakalnico kritične točke 30 ali 40 metrov, da bodo lahko vsi tekmovalci ali vsi tisti, ki bi bodo želeli skakati ali gojiti ta šport tudi v nadalje, skakali na ustrezno veliki skakalnici. Namerni sicer z nekajletnimi presledki skačejo že od skodnjih 60-ih let prejšnjega stoletja. In tako smo prišli do konca oddaje. Z novimi vsebinami Dolenjskega obzornika bomo v vaše domove v novi skočili čez 14 dni. Do takrat pa bodite lepo.